popolnoma avtomatski kavni aparat EQ9 in kompaktni kuhinski aparat Multitalent 3, ki prihajata iz podjetja BSH Hišni aparati ter Gorenje upralni stroj Panasonic AutoCare, so najboljše inovacije v Savinjsko-Šaleški regiji, ki se bodo septembra potegovale za najvišje priznanje na državnem nivoju. Popolnoma avtomatski kavni aparat EQ9 nudi še več fleksibilnosti za individualne želje, njegov izgled pa je oblikovan v skladu s sodobnimi oblikovalskimi trendi. Odlikuje se z posebnimi nastavitvami v barista načinu delovanja, kjer se lahko največji ljubitelji kave pripravijo prav svojo posebno kavo. Ima tudi dva rezervoarja za kavna zrna, kar omogoča, da lahko istočasno uporablja dve vrsti različnih kav. Kompaktni kuhinski aparat Multitalent 3 je nov vsestranski kuhinski pomočnik, ki z več kot 50 funkcijami olajša kuho in peko. Kavo pa kupca privabil je pa predvsem ta njegova majhnost. Njegov predhodnik je bil star približno 20 let. In ta razlika se odraža predvsem v dizajnu, v funkcijah, ki jih je skoraj toliko, kot jih je pri večjih aparatih tega tipa. Gorenje upralni stroj je prvi rezultat skupnega dela slovenskega in japonskega razvojnega tima za blagovno znamko Panasonic, kar je bilo za slovensko podjetje še poseben izziv. Dva povsem različna, bi rekel, poslovna modela, ljudje, ki imajo drugačne kulturno-sociološke navade. Jaz moram reči, da smo uspešno zadevo končali, to se pravi, smo rasli ne samo po strokovni plati, rasli smo tudi po vsebnostni plati. Pralni stroj se ponaša z vrsto naprednih funkcij, ki jih običajno zasledimo pri dražjih modelih pralnih strojev, uporabniku pa olajša delo tudi z inovativnim avtomatskim programom pranja AutoCare. Ker za uporabo raznih senzorjev in naprednih algoritmov, bi rekel, sam na nek način sugerira oziroma sam določa pranje, programe pranja in na ta način precej olajša ta včasih mukotrpna opravila. Zlato priznanje je prejel še aparat za izdelavo toplih napitkov Tassimo Caddy podjetja BSH. In kaj najboljše najbolj odlikuje? Predvsem to, da so tiste najboljše praktično, bom rekel, uspele prepričati globalni svet, da so res najboljše. Priznanje najboljšim inovatorkam in inovatorjem v regiji je Savinjsko-Šaleška gospodarska zbornica podelila 26. maja 2016. Imamo 13 inovacijskih predlogov se strani 9 različnih prijaviteljev, pri katerih je skupno sodelovalo 123 inovatorjev. Doktorica Cvetka Tinauer, predsednica Savinjsko-Šaleške gospodarske zbornice, je v uvodnem nagovoru poudarila. Pomen inovacij je za vsakega pravzaprav neizpodbiten in izjemen. In se bom ob tem tudi kar navezala na izjavo predsednika uprave Gorenja, gospoda Bobinca, danes tudi gostujemo pri njih s tem dogodkom, ki je v tem tednu komentiral njihove boljše rezultate poslovanja, tako da je rekel, inovacija je ključ do uspeha. In jaz se s tem strinjam in zagotovo vsi gospodarstveniki. To misel je potrdila tudi okrogla miza pred podelitvijo priznanj, ki je govorila o pomenu inovacijske kulture v podjetjih. Ključno vprašanje je, znamo narediti tisti naslednji korak, znamo ustvariti okolje, kjer se spodbuja narediti naslednji korak, da ne ostane samo na papirju. Da sta Gorenje in BSH hišni aparati že vrsto let v vrhu slovenskih inovativnih podjetij, ne nazadnje dokazujejo tudi številna priznanja tako na regionalni kot nacionalni ravni. In kakšen je po njihovem mnenju dober inovator? Ki vedno razmišlja, ali je zadeva dobro narejena, ali bi jo bilo mogoče še kje izboljšati. Čuti, da mora tistemu delu, ki ga dela, nekaj dati. Dober inovator je človek, ki hodi po svetu z odprtimi očmi in prenaša ideje iz svoje glave in iz svoje okolice v realnost.